komarji tekom celega življenja. Da bomo vredno in s čistimi srci obhajali to sveto daritev, prosimo Gospoda odpuščanja. Gospod Jezus Kristus, Oče, te je poslal, da ozdravljaš vse, ki so skesanega srca. Gospod, usmili se. Prišel si klicat grešnike, Kristus, usmili se. Vrnil si se k očetu, da posreduje za nas, Gospod, usmili se. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Molimo. Bog naš Oče, bodi pri nas in nas vedno obsipaj svojo dobroto. Ti si nas stvarnik in vodnik. Obnavljaj in ohranjaj v nas svoje življenje. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz pisma apostola Pavla Rimljanom. Bratje, zavedam se, da dobro ne prebiva v meni, v mojem mesu. Hoteti namreč je v moji moči, da bi dobro tudi izvrševal, pa ni. Ne delam namreč dobrega, kar hočem, ampak hudo delam, česar nočem. Če pa to delam, česar nočem, ne izvršujem tega več jaz, ampak greh, ki prebiva v meni. Čutim torej postavo, da mi je lažje to, kar je hudo. Ko vendar hočem delati dobro, veselim se namreč Božje postave po notranjem človeku. Vidim pa v svojih udih drugo postavo, ki nasprotuje postavi mojega duha, in me osužnjuje postavi greha, ki je v mojih udih. Jaz, nesrečni človek, kdo me bo rešil telesa te smrti? Vendar pa hvala Bogu po Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Poslušali smo Božjo besedo. Bogu hvala. Gospod, nauči me svojih zakonov. Dobro si storil svojemu služabniku, Gospod, po svoji besedi. Ti si dober in dobrotljiv. Nauči me svojih zakonov. Gospod, nauči me svojih zakonov. Tvoje usmiljenje naj me potolaži. Po obljubi, ki si jo dal svojemu hlapcu, naj pride tvoje usmiljenje, da uživim, zakaj tvoja postava je moje veselje. Gospod, nauči me svojih zakonov. Na veke ne bom pozabil tvojih zapovedi, zakaj z njimi si me poživil. Tvoj sem, reši me, zakaj tvoje zapovedi iščem. Gospod, nauči me svojih zakonov. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Tisti čas je govoril Jezus množicam. Kadar vidite, da se oblak vzdiguje od zahoda, takoj pravite, dež bo. In tako se zgodi. In kadar vleče jug, pravite, pripekalo bo in zgodi se. Hinavci, obličje zemlje in neba znate presojati, kako da ne znate presojati tega časa? Zakaj pa tudi sami od sebe ne sodite, kaj je prav?
Kadar greš k svojim nasprotnikom, k oblastniku, si že med potjo priznavaj, da se z njim spraviš, da te morda ne privleče pred sodnika in te sodnik ne izroči biriču in te birič ne vrže v ječo. Povem ti, ne prideš od tam, dokler ne plačaš tudi zadnjega novčiča. Kristusov evangelij. Dragi prijatelji, ko smo sedaj te dni bili del tega milostnega kraja, ko ste hodili semkaj, se priporočali in izročali v molitvi naši nebeški materi Mariji, še posebno sedaj tukaj na tem kraju v Fatimi, in verjamem, da se je v vas ustvarjal en čut bližine naše nebeške matere Marije. Predvsem ta čut po njeni bližini vsakemu izmed nas, da neprestano tekom našega življenja od nje prejemamo toliko milosti, toliko blagoslova, in na vse zadnje tudi tiste nežnosti, ki jo v življenju še kako potrebujemo. Marija je naša mati. Mati, ki s svojim nežnim pogledom in svojim nežnim dostojanstvom stopa k vsakemu izmed nas in pravi, rada te imam. In takrat, ko človek začuti to pripadnost, to bližino, takrat v svojem srcu čuti veselje in hvaležnost. Če pomislimo na našo zgodovino Slovencev, vemo, da se stoletja neizmerno priporočajo naši nebeški materi Mariji. So se in verjamem, da se tudi še bodo. Koliko prošenj je bilo uslišanih, koliko na vse zadnje čudežev se je zgodilo. Morda nam veliko krat gredo te stvari mimo nas, brez tistega občutka. Ampak vedite, da vera je polna tistih milosti, tistih skrivnosti, ki jih na vse zadnje odkrivamo tekom celega življenja. Razna znamenja pa so tista, ki nam določene stvari potrjujejo, ki nam na vse zadnje nakazujejo to Božjo bližino. Da ni vse samo v človeški moči, ampak da je ta moč od zgore. Če smo poslušali berilo, smo slišali, kako apostol Pavel na nek način bije boj samim seboj, ko prepoznavam dobro in zlo. Ko na vse zadnje to v sebi čutim, ki so čuti tem nasprotujoči si težni v njunem srcu, ampak hvala Bogu. Trudi se predvsem zato, da bi delal dobro, ker ve, da je tako prav in da mu ravno ne uspeva. Noče na vse zadnje delati greha, ker mu je to neka odvratna zadeva, a vendar le tudi podlega. In na vse zadnje takrat, ko človek podlega grehu, čuti zasužnjenost v grehu, v zlu.
Kdaj se je že, verjamem, da kateri sužen zaradi svoje zasužnjenosti čutil srečnega? Redko kdaj kakšen takšen. In tudi v našem vsakdanjem življenju se velikokrat začuti kakšna utesnjenost, kakršno je doživljal tudi apostol Pavel. In predvsem imamo željo in hrepenenje po tem, da bi se tega bremena oziroma te zasužnjenosti tudi rešili. Evangelij pa ravno lepo razlaga ta znamenja, katera se zgodijo. Znajo zelo dobro presojati spremembo vremena. Tudi mi smo te dni presojali, ali bo lepo, ali bo dež, ali bo možno iti kam ali ne. To vsekakor je prišlo Jezusovim sodobnikom zelo prav, ko načrtujejo delo v vinogradu, na polju in tako naprej. V tem nas se zadnje načrtovanje ni nič slabega, nasprotno. To dokazuje njihov dar opazovanja. Narobe pa je, da niso sposobni razpoznavati nekih drugih, mnogo važnejših znamenj. Znamen časa. Stoletja so čakala in napovedovala Mesija. In ko je bil med njimi, oni pa so slepi in gluhi. Ne sprejmejo ga, celo nasprotujejo mu. Ta zaslepljeno srca in duha ne more biti brez krivde. Imeti utegne neprimerno hujše posledice kot zmotna napoved lepega ali slabega vremena. Kako je z nami? Ko je treba razpoznavati znamenja našega časa. Morda pozabljamo na to, da je potrebno slediti nauku, da je potrebno slediti Božji besedi, in predvsem je potrebno, da spoznavamo, kaj nam naša vera daje in kaže. Si znamo pravzaprav mi ljudje, Slovenci, tudi kdaj pa kdaj razložiti, kaj nam je hotel Bog povedati, ko nam je Bog nepričakovano, bi lahko rekli, naklonil našo ljubo domovino Slovenijo. Koliko lepih stvari nam tudi naša domovina nudi, ko se bomo v današnjem večeru začeli vračati domov, polni vtisov in polni vsega lepega. Tudi nam vsem, naj bo to znamenje časa, da smo te trenutke skupaj preživeli tu na tem romanju. Amen. Prosimo, bratje in sestre nebeškega očeta, ki nam je v devici Mariji dal mogočno priprošnico pred prestolom svoje milosti, naj usliši naše prošnje. Za vesolno krščansko družino, da bi posnemala Marijo, ki je podoba cerkve. Vsi narodi in vsa ljudstva naj spoznajo v Mariji svojo mater in mogočno priprošnico pri Bogu. Naj najdejo vsi trpeči bratje in sestre pri Mariji, tolažnici žalostnih in zdravju bolnikov, tolažbo in pomoč v trpljenju. Za našo mladino, da bi jo Marijin zgled krepil v veri, čistosti in poštenju. Vsemogočni Bog,
Podeli nam pomoč v naši slabosti, da bomo po Marijini priprošnji rešeni svojih napak in grehov in bomo vredni Božjega usmiljenja po Kristusu našem Gospodu. Sam trpil največjo si redkost. Daruje Gospod Izrake se brade, se njih molitve dela in skrbi. Molite, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme mojo in vašo daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok, hvala in čast svojemu imenu, blagodati nam in sredstvo iz tvojih rok. Nebeški Oče, posvetite naše darove, spremeni nam mišljenje, da bo vse naše življenje tebi prijetna daritev po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Zares je pravično, da tebe, o Bog, skupno hvalijo nebesa in zemlja. Tebi naša hvala ni potrebna, vendar se ti po tvoji dobroti smemo zahvaljevati. Naše hvalnice ti ničesar ne dodajo, pomagajo pa nam na poti k tebi po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Zato te skupaj z angelskimi zbori slavimo in veseli kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Resnično si svet Gospod naš Bog vir vse svetosti. Zato po sveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin.
Skrivnost vere. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in ustajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Spopolni o ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, tukajšnjim krajevnim škofom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v Tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali Tvoje obličje. Prosimo Te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni, in Te bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, Tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh, nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari na miru naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. In Tvoja mati nas spremlja na poti življenja. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo. Thank you.
duša Kristusova posveti me, telo Kristusovo zveličaj me, kri Kristusova napoji me, trpljenje Kristusovo utrdi me, v Jezusu sliši me, svoje rane sprejmi me, oburi moje smrti pokliči me in k tebi priti pusti me, da bom s tvojimi svetniki hvalil te na veko v veke. Amen. I, gospa moja, o mati moja, tebi se vsega darujem in da se ti v danega izkažem, ti danes posvetim svoje oči, svoje ušesa, svoja usta, svoje srce, in vsega, popolnoma vsega. Torej, tvojo dobra mati, me brani me v svojo last in posest. Amen. Molimo. Usmiljeni Bog, znova nas poživlja s svojim svetim darom in nas vedno očetovsko varuješ. Brani nas vseh nevarnosti in privedi k večnemu odrešenju po Kristusu našem Gospodu. Amen. Tako Bogu hvala za vse te trenutke, ko bi se reklo, da so bili duhovno okrepilo vsem nam, hkrati pa, da smo tudi se spomnili vseh tistih, ki nas na vse zadnje sedaj že pogrešajo doma. In mi smo pa tisti, ki smo jih zagotovo nosili v svojih molitvah in srcu. Sveta daritev današnjega jutra, današnjega dne, pa sem opravil po namenu v priprošnjo za zdravje v družini, ena izmed naših romaric. Sedaj je nekaj trenutkov še možnosti in priložnosti, da ste v molitvi pred Marijino podobo, potem pa v hotelu zajtrk. Naj nas danes in v dneh našega življenja spremlja Božji blagoslov. Gospod z vami. In svojim. Blagoslovin varuje vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite in živite v miru. Amen.